Torej se pa javljam z Ljubljane, Striterjeva ulica, dan brez avtomobila. Dobro, če se verjetno še spomnite, kakšne 3 leta nazaj so tukaj se še vozili avtobusi in avtomobili. Takole izgleda tole danes na dan brez avtomobila. Številni kolesarji, številni pešci, otroci, ki se igrajo. To je lahko lep primer, kaj nastane, ko naprimer omejimo avtomobilski promet. Bojazen mnogih je, da bo zaradi tega mesto odmrlo. Rezultat pa je, da mesto vedno postane bolj živo. Več kot prostora namenjamo ljudem, pešcem, bolj so taki predeli mesta potem živi. In to je dokazano bilo v Kopenhagnu, na Dunaju, v številnih evropskih mestih in to velja tudi v Ljubljani. Otroci učijo uporabljati kolo. No, še enkrat pogled. No. Takole, Striterjeva ulica v Ljubljani.